Hvala lepa in seveda vsem, kar lepo vas je videti v tolkem številu, tudi z te platforme tukaj. Vsem prav lepo zdrav in seveda tudi jaz vam naj zaželim ali pa naj nam zaželim vsem veliko uspešnih, bom rekla, novih idej in seveda veliko novega sodelovanja kot, bom rekla, enega od ključnih zaključkov te ali pa učinkov te konference. Imam eno tehnično zadevo, preden začnemo, in sicer kolega Loris Asquini iz Lega Coop bo govoril v italijanščini in bo zato v slovenščino in v angleščino zagotovljen simultani prevod. Zato vas prosim, tiste, ki ne razumete italijansko, da seveda tudi slovenski del udeležencev si poskuša pridobiti v tem času slušalke, da boste lahko poslušali prevod. Toliko mogoče kot tehnično uvod. Sedaj pa bi seveda predstavila kratko, kdo bomo v tej skupini danes, ki bo poskušala nekako otvoriti, bom rekla, različne poglede na to, kako kooperative oziroma zadruge širom sveta in še posebej seveda v Evropi prispevajo k ekonomskemu razvoju, pa seveda tudi k boljšemu življenju, bomo poskušali, bom rekla, predstaviti ideje o tem dr. Carlo Borzaga iz Univerze v Trentu, za katerega smo izjemno ponosni, da smo danes ga uspeli dobiti na to srečanje. On je namreč smatran kot vodilni evropski strokovnjak za področje kooperativne ekonomije, da jo tako kratko imenujem, in je seveda tudi inicijator Evropskega združenja raziskovalcev za področje socialne ekonomije, ki je tudi v, bom rekla, letu kooperativ poskušalo dati svoj prispevek, raziskovalni prispevek temu, da se osvetli in da se pravilno razume to področje zadružništva kot sestavnega dela ekonomije, ne zgolj kot neke marginalne ali, bom rekla, bolj socialno usmerjene torbe. In prav ta prispevek, ki je sicer vam tudi na razpolago bil skozi pisno obliko, skozi maile, bo seveda predstavil tudi danes na kratko. Z nami je tudi dr. Bruno Rolands, ki je predstavnik, generalni sekretar Zveze CECOP. Gre za Evropsko zvezo oziroma Mednarodno zvezo industrijskih in storitvenih zadrug, seveda tudi velik promotor tega področja in seveda tudi njegov pogled, ne, z tega najvišjega vrha na celotno področje delovanja kooperativ bo zelo pomemben. In potem imamo seveda še Lorisa Asquinija iz ene največjih zvez kooperativ na nacionalnem nivoju, to je iz zveze kooperative Lega Coop iz Italije, ki bo predstavil, bom rekla, celotno filozofijo in vzroke za to, zakaj so se seveda kooperative v Italiji tako razvile. Seveda, jaz sem že naprej upozorila moje sogovornike, da bomo morali vseeno biti malce omejeni s časom, čeprav verjamem, da nam imajo toliko povedati, da bi lahko dneve sedeli skupaj, ampak jaz verjamem, da bojo ključne poudarke seveda in ključna sporočila dali tudi v tem uri in pol, kolikor imamo približno na razpolago. Tako da dajem prvemu besedo gospodu Carlu Borzagi iz Univerze v Trentu.